come and step inside and sit here by my side. Let me be your pet and let us talk about the meaning of this life while we taste more wine. Poletje je za mnoge čas dopusta in četudi je že september, smo to videofronto posneli na morju. V oddaji bom gostil Uršo Valič. Pogovarjala se bova o mesu, morju, Romuniji in mladih. V oddaji videofronta gostim mlado raziskovalko in asistentko iz oddelka za etnologijo in kulturno antropologijo Filozofske fakultete v Ljubljani, Goričanko Uršo Valič. Pozdravljena. Živjo. Konec septembra bo v Novi Gorici potekalo srečanje 16. mes. Kako bi ga predstavila? Najprej bi povedala to, da je mes v bistvu kratica za mednarodni etnološki sredozemski simpozij oziroma šolo. Ideja za mes je nastala pred 16. leti med profesorji in asistenti z oddelka za etnologijo in kulturno antropologijo. Bistvena ideja mesa je bila nekako povezati slovensko, etnološko in antropološko tradicijo s neko mednarodno širšo, v bistvu svetovno, etnološko in antropološko v bistvu okolje. Bistvena vloga mesa je pa tudi povezati študente in profesorje, saj se eden od drugega lahko marsičesto tudi naučimo. Krati pa mes presega tudi klasično izobraževanje, ki ga poznamo iz šolskih klopi. Več o vsebini mesa po spotu skupine Lilio Jame. Prespana jutra dišijo, tako toplo in tako tuje, nadomestek ljubezni v tvoje. Povej mi, da je edina sonja, ki lega v tvojo dlan. Povej mi, da je edina sen, ne dajaj me na stran. Se ustnic, obljubi mi moč in ne odrivaj me. Make a one on your list. Why you messing with my girl? She's a dime.
prvem delu pogovora je moja gostja Urša predstavila srečanje MES, ki bo potekalo konec septembra v Novi Gorici. MES ima vsako leto drugačne vsebine. Kakšne bodo pa letošnje teme? Za letošnji MES bomo poskrbeli tudi z pestro vsebino. Tako da prvi dan bomo seveda namenili prostoru, v katerem se bomo nahajali, to je Nova Gorica, in posvetili temo o obmejnih mestih. Naslednji dan nas bojo presenetili z Max Planck inštituta za kulturno antropologijo iz Nemčije in govorili bomo o Afriki in sodobnih nomadih. Tretji dan bomo govorili o nevladnih organizacijah in vlogi antropologa v njih. Četrti dan bo slovensko-romunski in govorili bomo o ustvarjanju, oblikovanju prostora. Peti, zadnji dan, bomo pa govorili o etnologiji oziroma antropologiji Evrope oziroma kontekstih, v kateri se rojevajo etnologije in antropologije v Evropi. O pomembnosti takšnih dogodkov za Novo Gorico pa več po spotu skupine Dan D. Slišal to novico po radiju, sem vse pustil, nisem vedel, kaj je, po bloku je tak šum nastal. Težko je izraziti tisto, kar človek v takem trenutku čuti v svojem srcu. Vemo, da smo na pravi poti in če bomo to pot nadaljevali, tudi mislim, da se nimamo česa bati. Sonce sija. Svetlo rumenim soncem sva tekla po cesti, ko naju je objel prvi blisk, sva padla pa tako lep dan je bil, preveč lep za smrt. Yeah.
Konec septembra se bodo na mesu v Novi Gorici pogovarjali tudi o Afriki, Romuniji in antropologiji Evrope. Urša, kdo pa so organizatori in soorganizatori mesa? Nekako pobuda je seveda prišla iz oddelka za etnologijo in kulturno antropologijo ter Inštitutom za multikulturne raziskave iz Ljubljane. S tem, da smo nekako poskušali privabiti v sodelovanje oziroma smo se obrnili za sodelovanje na Društvo humanistov Goriške. Pri tem bi se zelo rada zahvalila predsednici Marijani Koren, ki je to pobudo tudi sprejela in se je zelo aktivirala v tem v bistvu organizaciji mesa. Bo kot sodelavec seveda pa ne smemo tudi mimo Max Planck inštituta iz Nemčije. Pri organizaciji so vam pomagale tudi različne institucije. Rada bi se zahvalila tudi vsem, ki so kakorkoli pripomogli finančno in materialno k nastanku mesa. To je Agenciji za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije. Še posebno potem mestni občini Nova Gorica, ki nas je zelo podprla. Na to bi se zahvalila španski ambasadi, veleposlaništvu. To jim gre zelo velika zahvala, ker so zelo pogumno v bistvu sprejeli našo povabilo. Urša, kako pa ocenjuješ pomembnost takšnih dogodkov za Novo Gorico? Glede na to, da se Nova Gorica želi vedno bolj razvijati kot univerzitetno mesto, se mi zdijo tovrstni seminari zelo pomembna stvar. Prvi zato, ker se ustvarjajo nekem, prihajajo pač v stik z nekim mednarodnim, širšim okoljem, znanstvenim. Po drugi strani, ker pač ponuja tudi neko alternativno učenje študentom in tudi pač drugim meščanom Nove Gorice in okolice. V naslednjem sklopu pa več o Romuniji in o morju.
Videofronti sva se z Uršo pogovarjala o mesu. Urša je nekaj časa preživela v Romuniji. Kako bi opisala to obdobje tvojega življenja? Ja, mislim, da v Sloveniji imamo kar tako zelo eksotično predstavo o Romuniji. Ampak moram reči, da nekje v nekaterih delih, ja, to pač eksotiko nekako dobimo, jo potrdimo, a ne? Po drugi strani pa se premalo zavedamo, da je Romunija pač praktično zelo evropska država in pač smo malo razočarani, ker te eksotike pač ne dobimo. Poletje se počasi izteka. Od majhnega se rada vračaš na Kamenjak, na Hrvaško, kjer se trenutno nahajava. Kaj ti pomeni morje? Trenutno mi pomeni zadnji oddih pred mesom. Drugače pa imam morje zelo rada, zato ker mi predstavlja neko širino, neko prostranstvo, neko globino, ki je tudi neka taka pomembna vrlina za ljudi, s katerimi, ki jih poznam in s katerimi delam. Pač ta odprtost, sodelovanje in tako naprej. Potinkari Kovač in njenim komadom pa več o tem, zakaj mladi zapuščajo Novo Gorico. Med zemljo in zrakom zdaj vem je kisika, živiš, ker življenje se tome dotika. Po poti kamniti v noči prilezem, po znakov na listih si barve izrežem, pobarvam vse, kar je sivo in črno, luno v srebrno. Kar bo pa bo, glas nam pravi, a glas leči. Neseva strahu, prstani izledu. Kar bo pa bo, glas nam pravi, a glas leči.
Moja gostja je Urša Valič. Najstniška leta je preživela v Novi Gorici, študij pa nadaljevala v Ljubljani in tam tudi ostala. Urša, kako gledaš na to, da mladi odhajajo iz Nove Gorice? Po eni strani je pač to neka zelo normalna stvar, ki se pač zgodi v mestu, kjer mogoče primanjkuje nekih zanimivih, atraktivnih del in dogajanja za mlade intelektualce. Kakšno je pa tvoje mnenje o goriški glasbeni sceni? Mislim, da Nova Gorica je imela zelo dobre in perspektivne glasbenike in mislim, da se tudi danes pojavljajo zelo zanimive skupine, zanimivi bendi, ki bodo pač se razširili še na druge mednarodne in mednarodne vode. In za konec, kako bi opisala Novo Gorico tujcu? Mislim, da je za tujce zelo fascinantna polpretekla zgodovina Nove Gorice, ki se nekako tudi vsi otepamo. Moramo se zavedati pač nekako, da je Nova Gorica nastala v nekem določenem obdobju in je to obdobje tudi zelo zanimivo, tako za nas kot za tujce. Urša, hvala za pogovor. Hvala tudi tebi, David, in lep pozdrav vsem, se vidimo na mesi. Oddajo pa nadaljujemo z dokaj posebnim duetom Alija in Sixpack s komadom A Veš. Se fini, mon chéri. Sauvignon, Chardonnay, šest paket, ne, že spet, spet, Alija. Ja, ja, ja. Hej, jo, pogledam ogledalo, vidim sebe, a nobenega za mano. Nobene lepe postave, nobene bebe, ki se dela norca z moje pižame. Nobene pije z mano kave, posoda je čista, sobe niso razmetane. Polička v kopalnici je prazna, ena britvica, ena ščetka, ena zobna pasta, veliki čevlov, a nobene štikle, kup džinsov in džaketi, a nobene kikle. A je banda so za tvojo dlan, a zdaj veš, kako je, ko si sam. A je težka noč, ko čakaš dan, a to lažiš se, da vse je božji plan. Naprej krivaš, da sem kriva jaz in da z mano si izgubljal čas. A bi rad, da me odnese plas, a te spol zanima, če je tudi meni mraz. Zgaram, vem, da spremenil se je tvoj plan, kad te druga je poklicala čez dan. Govoril si mi, kako sem lepa in si mislil, da sem čisto slepa. Nisem psica, da bi me sprehajal, da na meni svoje trike bi izvajal. Vse po meni diši, nič nežni zvonijo, ki si nosla jih ti, v bistvu vse smrdi. Hladilnik je prazni, iz kuhne ne diši, same prazne flaše, nič ostali smeti. Nič romantični večer, sa kečap in pofri, nič valjena po poslah, dolg čas ti vi. Nobene gre od doma, nobene prije službe, frenja domofona, jaz pa želim si tvoje družbe. Barvana videofronta se počasi izteka. Za konec pa si oglejmo še prispevek o Sajeti, ki je bil premierno predstavljen v oddaji Barbare Šinigoj postaja Go. Uživajte! Ja.
Konec julija se je v Tolminu odvila 10. sajeta. Nastala je v 90-ih letih kot sklop delavnic. Iz leta v leto so se v večernem delu na odru predstavljali inovatori z področja elektronike, džeza, roka, etna, eksperimenta in drugih glasbenih oblik. Z leti se je sajeta razvila v avtorski glasbeni festival, ki je letos potekal 5 dni in ki občinstvo seznanja s sodobnimi pristopi v popularni glasbi in pokaže na spregledana imena te ali one zgodovinske glasbene alternative. Tudi letos je bilo tako. Za kreativne je Dušan Gerlica poskrbel za delavnico skulpture, ki se je odvijala na bregu Soče. Večerni ognjeni nastopi so zaščitni znak sajete in iz leta v leto postajajo vedno bolj dovršeni. V preteklih letih so bili gosti sajeta med drugim tudi Zlatko Kavčič, Kul de Sak, Koraj Orom, Vasko Atanasovski, Salamandra Salamandra, General Magic, Maja Osojnik, Moebius, Bratko Bibič, Marko Bresel. Letošnji izvajalci so potrdili, da ima alternativa vedno več pristašev, saj je bil obisk iz dneva v dan vidno večji. Na Sotočju so se letos zvrstili Zel, Jozef Saki, Paul Virkus, DJ Markus Detmer, Clementine Gasser, Andrea Belsi, Jean-Louis, Trevor Watts and Peter Knight, Seven Dead Spells, Shekama Banda in mnogi drugi. Festival se je zaključil z izjemnim sobotnim nastopom srbskega underground benda Repetitor. Ta je ponudil energičen nastop na bit s hitrimi ritmi, ki so publiko popolnoma prevzeli. Sajeta je v tolminski novodobni mitologiji nadnaravno, mistično in silno bitje z roba našega zaznavanja. Je festival za glasbene navdušence, ki iščejo povezave med naravo in glasbo, ter si želijo odpočiti od vsakdanjega vrveža in se prepustiti drugačnemu načinu življenja.
and step inside and sit here by my side. Let me be your pet and let us talk about the meaning of this life while we taste more wine.